Veselje mi je, da lahko danes s ponosom odpiram ta dogodek. Toliko lepega je bilo danes izrečenega o naši prelepi domovini, o naši prelepi Sloveniji, o nas, Slovencih. Tudi naš kraj je poseben. Kraj, ki ima dušo, ki ima srce in ki ima ljudi, ki živimo za ta kraj, ki živimo za prihodnost, ki se s tem dogodkom in z ostalimi dogodki, ki jih tudi naš župan povezuje, povezujemo in kažemo, da smo močni in da lahko gremo naprej. Danes je bilo že toliko lepega povedanega, da mi ne preostane drugega, kot da vas povabim v današnje odprtje, v današnje dogajanje, v začetek festivalskega dogajanja Trojica Fest. Današnji dan se je začel z enim pomembnim, za naš kraj pomembnim dogodkom. Naš kraj je dobil trojiško sladico, na kar smo zelo ponosni. Vsak kraj se more prezentirati s tistim, na kar je ponosen. To so naše lepote, to je naša kulturna dediščina. In seveda, kot vsi verjetno že poznate in veste, tudi v naših Slovenskih goricah se dobro je. Ponosni smo na našo kulinariko, na naš kibelflajš, na našo slovenjegoriško gibanico. In danes je Sveta Trojica dobila še svojo sladico. To je pika na i vsakemu obisku, vsakega domačega ali tujega gosta, ki obišče kraj, ki obišče Slovenijo. Danes vam predstavljamo Trojica Fest. Trojica Fest po letu in pol, skoraj dveh letih, ko se je zgodil ta zadnji. Danes odpiramo z osrednjo slovesnostjo, kjer je bilo toliko povedanega, lepega in močnega, toliko pozitivnega vzdušja, kjer se čuti. Želimo živeti, želimo se povezovati, želimo si dogodkov in želimo biti drugemu blizu. In to je naš Trojica Fest, to je to, kar nas čaka v naslednjih štirih dneh. Danes nas še posebej čaka primeren dogodek, ki bo zaključil osrednjo slovesnost. Digitalizacija kulturne dediščine, projekt sofinanciran iz evropskih sredstev. To je to, na kar smo ponosni. Na naše prednike, na našo zapuščino, na to, kar je ustvarilo naš kraj in nas Trojičane, ki tukaj živimo. In na nas je danes, da to ohranjamo, spoštujemo in prenašamo naslednjim generacijam. To je to, kar bo našo Slovenijo peljalo naprej, jo gradilo močno in povezovalo tudi v prihodnje, tako kot smo slišali naše govorce predhodno omeniti.